snimonocojšnje pevsko popotovanje. Začenja ga moški pevski zbor gasilskega društva Šmartno pri Slovenj Gradcu pod vodstvom gospoda Janeza Koleriča. In prav je tako. Zbor, ki je pred nami, je namreč dal pobudo za prvo srečanje pevskih zborov gasilskih društev leta 1984 in ga doma tudi uspešno izvedel. S krajšo prekinitvijo v letih 90-91 zbor sicer vse od svoje ustanovitve leta 1980 aktivno sodeluje na vseh pomembnih kulturnih prireditvah, tako v Šmartni in okolici kot tudi drugod po Sloveniji. Pot pa jih je nekajkrat zanesla tudi v tujino, na avstrijsko Koroško, v nedaljo Češko-Slovaško. Tudi načrtom jih seveda ne manjka, eden od teh je samostojna pevska turneja po Nemčiji. In kaj bodo zapeli nocoj? Prva je pesem Cirila Preglja Sem si noči pošto dobil. Naslednja pa Kresovanka Danila Bučarja. Moški pevski zbor gasilskega društva Šmartno pri Slovenj Gradcu ter gospod Janez Kolarič. Hey, you better.